Kar se tiče opusa Bogoslava Kalaša, lahko rečemo, da je dokaj svojevrsten opus oziroma recimo temu umetniško delo, vsaj kar se tiče postopka izdelave. Recimo tam konec 60-ih let oziroma začetku 70-ih let, vsaj tako kot se razstava začne, torej se mu pojavi najprej problem znotraj same grafike oziroma sitotiska. Ta problem, kako recimo bolje kontrolirati sam postopek izdelave oziroma nastajanja slike, se potem prenese seveda v samo slikarstvo in to je tisto, kar ga je konec koncev spodbudilo k iznajdbi samega stroja za slikanje, ki ga je znašel tam okoli 1971 do 1972, tudi seveda s pomočjo elektrotehnika. In od tega trenutka naprej lahko rečemo, da je Bogoslav Kalaš postal Bogoslav Kalaš, torej tisti slikar, po katerem ga seveda poznamo oziroma kolikor ga poznamo po nekem svojevrstnem umetniškem postopku, ki ga je poimenoval aerografija, torej slikanje z zračnim čopičem. Kar se tiče same razstave, razstava se prične torej s temi zgodnjimi deli sitotiski in potem preide k slikanju strojem vse do današnjih dni. Pravzaprav se konča z njegovim avtoportretom, prvim avtoportretom znotraj njegovega opusa. Tisto, kar je seveda potrebno poudariti, to, da je vsaka slika, ne glede na to seveda, da se Bogoslav Kalaš bolj kot ne drži tradicije zahodnega grajenja podobe oziroma zahodne tradicije, motivne tradicije, torej akta, tihožitja, krajine in seveda portreta. Je potrebno poudariti, da je vsako slikanje, da je torej vsaka slika lahko prinesla tudi izboljšavo samega procesa svojega nastanja, torej da je na neki način se samim slikanjem izpopolnjeval tudi sam stroj. Kar pomeni, da na primer od začetka, če gremo od tega prehoda sitotisk k slikarstvu oziroma od Bendejevih pik k avtomatski črti, da lahko opazujemo skozi razstavo, kako se je ta postopek izpolnjeval povsem iz vidika same vizualne informacije dela, torej kako je ta avtomatska črta, ne bo to vertikalna ali horizontalna, postajala vedno bolj precizna oziroma jasna. Do te mere, da lahko celo govorimo, recimo, če imamo to priložnost, da se del da vtaknemo, celo neko taktilnost samih delov spostavimo. Je pa to seveda zanimivo, z vidika nekega umeščanja v kontekst prostora in časa, da se ga je veliko krat umeščalo v fotorealizem, morda celo v neki hiperrealizem, tudi z vidika tega, kar se je dogajalo recimo v 60-ih, 70-ih v tujini, ampak njegov postopek je svojevrsten prav tudi z tega vidika, da se navezuje na tradicijo, torej na, bom rekel, tradicijo tega tehnološkega vidika ustvarjanja slike, torej od kamere obskure do fotografije seveda samega stroja za slikanje. Tisto, kar je potem še potrebno poudariti, je to, glede na to, da ga ne umeščamo v fotorealizem, ampak v neko povsem svojevrstno linijo, da ne samo, da mu je stroj, kar je zanimivo, dopustil mnogo večjo svobodo oziroma to, da je lahko stalno interveniral v proces, ampak da je sam stroj na neki točki tudi proizvajal izjemno slikarske učinke, tako da je to zabrisana da je zabrisan ta vidik, da ne gre za delo, ki bi bilo naslikano človeško roko. Ne? In to je tisto, kar mu je mislim, oziroma saj neka mogoče neka širša javnost, očitala oziroma je imela nek ambivalenten odnos tega, ker smo seveda vajeni, da slikar uporablja svojo roko, uporablja čopič, ampak tukaj stroj nastopi kot čopič. Ne? To je tisto, kar je svojevrstno in kar je z vidika nekega, bom rekel, ekspresivnosti povsem drugače kot od tistega umevanja, ki smo ga bili vajeni poprej, ne? Torej umetnika, ki se izraža s čopičem in tako naprej. Tukaj je celoten proces delegiran na stroj kot čopič.
No, kar se tiče same motivike, torej te tradicionalne, da ne rečem akademske motivike, torej akt, ki je lahko tudi portret oziroma razširjeni portret, potem portret v ožjem pomenu besede oziroma na to še tihožitje in krajina. To je tisto, kar ga ločuje recimo od samega fotorealizma v nekem širšem ali bom rekel globalnem pomenu besede, da je pred nami slikar, ki je strogo zavezan tradiciji zahodnega grajenja in ustvarjanja podobe. Upisuje se v to veliko tradicijo, kanonsko tradicijo, tako motivno kot kompozicijsko in tako naprej, ki se vzpostavlja z renesanso. Tako da v njegovih delih velikokrat, mogoče tudi hudomušno, ne rečem ironično, lahko vidimo vpliv ali pa odmev, recimo tudi Vanajka, tudi Velaskeza, tudi skratka vseh velikih imen, pri tihožitih recimo Curbarana in tako naprej. Skratka, v ozadju neko globoko poznavanje umetnostne zgodovine in ne samo seveda likovne teorije, ampak prav umetnostne zgodovine in to je tisto, kar je zlasti zanimivo. Ne? Če je mogoče njega in fotorealizem druži neko ponovno vračanje ali pa vrnitev k podobi, je tisto, kar ga potem od fotorealizma razdružuje oziroma ga ločuje, ne glede na to, da je seveda v ozadju vprašanje fotografije, predvsem to sklicevanje na neko veliko zahodnoevropsko tradicijo. In na neki točki mogoče tudi seveda slikarjo osebni mit, da se sam opisuje oziroma se celo vidi kot neke vrste sodobni renesančni slikar. V tem smislu recimo, oziroma ne samo renesančni, pa oziroma novoveški slikar, torej v tisto, upisuje se v tisto linijo, s katero je modernizem prekinul, tako kot je lahko tudi prekinul z celotno problematiko podobe, ali je podoba še recimo verodostojna v smislu zajemanja neke realnosti ali realnega. Kalašev odgovor je tukaj da, ne, podoba je še vedno vredna raziskovanja, je še vredno je upodabljati, če lahko tako rečem, ker tukaj je eno zelo zanimivo vprašanje, ne, pri njem ne najdemo abstraktnih del, čeprav so ta vsa dela na nek način vezana na nek moment abstraktnosti, seveda to se lahko še posebej pri nekih krajinah opazuje, recimo neke momenti, ki sploščajo globino in tako naprej, seveda to je potrebno tukaj posebej vsako sliko analizirati, ampak tisto, kar je tukaj seveda najbolj ključno je to in mogoče bi nekateri temu celo rekli, da gre za postmodernizem v smislu, da gre prav za ta mit oziroma upisovanje v neko grandiozno, zdaj lahko že akademsko tradicijo, ki še vedno ustraja ne glede na to, da se je zgodil prelom z moderno dobo oziroma z modernizmom v slikarstvu, seveda so tudi samimi avantgardami. Ne? Je pa seveda to zanimivo z tega vidika tradicije, da kljub vsemu bi težko rekli, da je zgolj in samo tradicionalist, ki recimo zanemarja ali pa sploh pregledati, da se je pač z moderno dobo zgodil neki prelom. Na eni strani logično je ta tehnološka plat, ampak to tehnološko plat so recimo konkretno tudi prvi avantgardisti ali pa modernisti raziskovali, ne, zračni čopič so uporabljali tako Kandinski kot recimo Manrej in seveda še mnogi drugi, ampak na povsem drugačen način. Ne. Tukaj gre pa konkretno za ustvarjanje neke podobe, torej ne za abstraktnost. In še to bi rad poudaril, tisto, kar je meni osebni, meni osebno zanimivo, je predvsem to, da je ta plat tradicije, ki je vidna tako v motiviki, v kompoziciji in tako naprej, nekaj, kar ustraja oziroma je prišlo po prelomu samo to tradicijo. Težko bi temu rekli, da gre zgolj za nekaj anahronizem, da gre za regresijo, da gre za nekaj, kar je nesodobno. To, kar nas Kalaš, kar nam predoča oziroma postavlja pred oči, je predvsem to, da se vprašamo, da kako to, da to še vedno ustraja po prelomu, s tem, ko ne bi s tem seveda že zdavnaj opravili. In tukaj je prav zanimivo to, da vse te točke, ki se recimo so tradicionalne, anahronistične, ki se ne skladajo s časom, ki preveč gledajo nazaj v preteklost, da je to vse nekaj, kar je sama moderna doba
sproducirala in kar konec koncev tudi potrebuje, da seveda nekako vzdrži. Kar se tiče samega postopka, lahko rečem naslednje. Torej, vse se prične pri fotografiji. Bogoslav Kalaš fotografira zdaj, ali ne bo to krajina, ali ne bo to nek akt, ki je zelo zrežiran, skratka. Potem fotografijo oziroma ustvari diapozitiv. Diapozitiv prebere, če lahko tako rečem, elektronski čitalec, ki potem sporočilo pošlje napravi oziroma roki, če lahko tako rečem, na kateri je zračni čopič. Gospod Bogoslav Kalaš potem napreduje preko slojev. V samo mašino vnaša barve, ki so primarne barve, torej gre ponavadi od rumene do rdeče, potem modre in še črne, torej stvar nalaga v slojih in tako potem tudi dosega seveda druge sekundarne barve. In tako potem dobesedno slika nastaja, ne, lahko bi si mislili, aha, sej gre za stroj, torej slika lahko potem nastane, ne vem, toliko hitreje, kot bi nastala z roko, ampak ne, v resnici traja tudi lahko po več mesecev, da ena slika nastaja, predvsem zato, ker gre za nanašanje v slojih. In to nanašanje v slojih je kar dosti mukotrpno, kar pomeni, da na nek način, če bi pričakovali bi, da mu bo stroj olajšal postopek, ampak v resnici ga na nek način še celo lahko zaplete, je toliko bolj minuciozen, toliko bolj, kako bi rekel, zahteva perfekcionizem in tudi potem to lahko seveda vidimo na sami razstavi. Preden se je vzpostavila neka čista avtomatska črta, je kar seveda nekaj časa trajalo. In tako slika nastaja, dobesedno po barvnih nanosih slojih, pri čemer ne sam ta elektronski čitalec, ki potem pošilja sporočilo, kaj je prebral, torej prebral nek diapozitiv na roko. Tudi tukaj mora sam slikar uravnavati upor ali v smislu, ali bo ta zračni čopič, ki šprica barvo, ali bo to rumena, rdeča, modra in tako naprej. Malo bolj sprostil oziroma malo bolj pritisnil ali malo manj, glede na to, ne, seveda, ki je barvni nanos močnejši, ki je mogoče nekoliko tanjši. Tako da v resnici gre za precej zapleten proces, ki nikakor lahko spominja na tisk, recimo na inkjet tiskalnik, ampak najbolj zanimivo je to, ne, ponavadi imamo mislih, da nam bo neka mehanizacija stvari olajšala, ampak v resnici pa tukaj je za postopek toliko zapletenejši, ne, kar je na nek način še toliko bolj zanimivo. Ne, mislili bi, v redu, slikar se potem usede lahko na kavč, na stol in lepo čaka stvar oziroma stroj opravi svoje, ampak ne, stroj stalno zahteva intervencije, ker se stroj lahko tudi zmoti in tako naprej. Ampak stroj kot tak temelji prav še enkrat na tradiciji od kamere obskure do fotografije v samo slikarstvo. Ne? Se pravi, da imamo tukaj dolgo dobo, recimo od Vermeerja in seveda ljudi pred njim do nastopa fotografije v 19. stoletju. Tako da slika po recimo enem, dveh mesecih nastane dobesedno sloj za slojem. Ne? Na nek način je to mnogo bolj komplicirano kot pa pri samem delu z rokami.